Pozdravljene, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Praznik idrijskih žlikrofov in z njim zasebni zavod ID20 kot organizator tega dogodka sta pred dnevi prejela nagrado Jakob za leto 2024 in še naziv ambasador inovativnih turističnih prireditev. Več o nagradi in prijetem nazivu pa nam bo povedal Matevž Štravs, ki ga prav lepo pozdravlja v našem studiu. Dobrodošli. Lep pozdrav tudi vam. Imeti nagrade je v laični javnosti relativno malo znano. Povejte nam, za kakšno nagrado pravzaprav gre. Gre za nagrado Jakob, torej nagrado, ki jo vsako leto podeljuje v okviru sejma Alpe Adria. Podeljuje jo torej organizator sejma Alpe Adria, gospodarsko razstavišče in slovenska turistična organizacija. Vsako leto pa imajo potem tudi strokovno komisijo. Letos je tej komisiji predsedoval profesor dr. Janez Bogataj. Nagrado ste prejeli v Ljubljani, kakšno je bilo vzdušje? Presenetljivo, dobro. Mogoče tudi mi nismo imeli predstave, kako pomembna je ta nagrada, ko smo bili izbrani za finaliste. Tako da v bistvu, ja, nagrada je bila podeljena v okviru otvoritve sejma Alpe Adria, torej tega prvega glavnega dogodka v okviru sejma, ki se ga običajno udeležijo ministri, poslanci, pa seveda tudi drugi poslovni partnerji gospodarskega razstavišča. Vaša ekipa organizira festival zadnjih, mislim, da 6 let. Kdo je prej organiziral ta dogodek? Ja, mi organiziramo festival, torej lansko leto bil 7. v naši organizaciji. Predtem pa ga je organizirala Idrijsko-cerkljanska razvojna agencija. Namreč festival oziroma praznik idrijskih žlikrofov se je pričel kot en podaljšek dneva krajevne skupnosti. Pred 14 leti oziroma pred 13 leti, letos bo 14. izvedba. Začel se je torej kot podaljšek dneva krajevne skupnosti z prikazom, demonstracijo idrijskih žlikrofov, tudi pokušinam idrijskih žlikrofov. Potem pa se je zadeva kar prijela in naslednjih 7 let je zadevo organizirala Idrijsko-cerkljanska razvojna agencija, ki je v bistvu festival pripeljala res do nekaj pomembnega lokalnega dogodka, ki je združeval ljubitelje idrijskih žlikrofov. Sledil je mladinski center takrat in iz mladinskega centra je ta vsebina prišla pod vaše okrilje. Ja, tako je. Se pravi, naša ekipa je prej delovala v okviru mladinskega centra. Takrat smo bili mogoče še malo mlajši in smo se bolj čutili kot del mladinskega centra. Kasneje pa seveda se je stvar, tudi potem, ko smo ustanovili zavod ID20, se je stvar prenesla na zavod ID20, ki v bistvu nadaljuje to isto pot začeto pred 7 leti. Eno je, tako bi rekel, kontinuiteta, nadaljevanje nečesa, drugo pa je tudi premislek o vsebinah. Vi ste ta premislek naredili, ko ste prevzeli organizacijo. Ja, takrat je šlo razmišljanje predvsem v tem, kako ta festival približati mladim, urbani populaciji, kako ga mogoče narediti na nek drugačen način. Zato smo v bistvu se odločili, da gremo na princip odprte kuhne. Tisti, ki obiskujete odprto kuhno, recimo v Ljubljani, pa tudi v drugih krajih, poznate ta princip, takrat se je to šele uveljavljalo. In mi smo rekli, dajmo idrijske žlikrofe predstaviti na podoben način, torej z manjšimi porcijami, ampak z bolj raznoliko ponudbo. Želja torej ni, da ljudje pridejo, se najejo in gredo domov, želje je, da pridajo, poskušajo različne kombinacije, se družijo z nami in danes vidimo, da v bistvu v teh anketah nam obiskovalci pravijo, da se na našem dogodku zadržijo 4 do 5 ur, kar v bistvu je kar lep čas, no, ki ga preživijo z nami. Zanimiv je podatek, da ste na lanskem festivalu žlikrofe znali sodelavci seveda ponuditi na 30 različnih načinov. Ja, drži, vsako leto želimo v bistvu dodati nekaj novih kombinacij in tukaj bi res rad poudaril, da čeprav so idrijski žlikrofi standardizirani, torej ne odstopamo od teh osnovnih sestavin in recepture, ponujajo ogromno možnosti za inovativnost, za ustvarjalnost, torej z omakami, s prilogami, z različnimi načini postrežbe. In tukaj vidimo ta potencial za eksperimentiranje, za dodajanje novih kombinacij. Seveda ohranjamo te tradicionalne, vsako leto pa kakšno novo dodatno predstavimo. Recimo lansko leto, mogoče taka najbolj
ekstravagantna so bili idrijski žlikrofi na pač taj način. Takrat prvič premierno predstavljeni in danes v bistvu jih v Idriji v eni izmed lokalnih gostiln tudi lahko dobite. Število obiskovalcev raste, to je spodbudno? Ja, to je spodbudno. Število obiskovalcev v bistvu ocenjujemo, da se je v zadnjih letih nekako podvojilo. Vedno je težko na takih festivalih dejansko šteti prebivalce, ker se menjujejo, ker se dlje časa zadržujejo, odhajajo na ogled mestnega jedra, pa pridejo nazaj. Ampak mi lahko v bistvu rast festivala ocenjujemo tudi po prodaji. Torej, če primerjamo prodajo lanskega leta z prodajo iz leta 2017, se je ta torej povečala za 330%, kar je po bistvu že kar velik skok. No. Tako velik dogodek ne more organizirati ekipa na 5-6, ampak najbrž potrebujete več sodelovcev. Katerih? Ja. Sam festival seveda ne more nastati, kot ste rekli, v nekem ozkem krogu. Imamo ekipo 5 organizatorjev, ki je konstanta skozi vsa ta leta in ki bdi nad vsem, ampak sama izvedba potem pa zahteva precej več ljudi, okrog 40 različnih prostovoljcev, mladih, pa tudi manj mladih v bistvu je del te zgodbe in mogoče je to tudi pravi trenutek, da povabiva nove energije, nove zagnane posameznike in posameznice, da se nam pridružijo. Smo odprta ekipa in z veseljem v bistvu, koga vključimo, predvsem, ker vemo, da je potencijalov še veliko. Zanimivo je tudi ta vaš poudarek, da ste ekofestival. Tako na vašem dogodku ne bomo srečali plastičnih kozarcev, na primer. Ja, drži. Nismo Zero Waste festival, nimamo tega certifikata, nismo plačali zanj, ampak vendarle v bistvu želimo zmanjševati odpadke, ker festivali žal so v bistvu potrošni dogodek, dogodek potrošne kulture in zato smo že več let nazaj prišli na biorazgradljive krožnike, biorazgradljiv pribor. Kozarci so povratni, torej dobite kozarec na kaucijo in ga potem vrnete ali pa pač odnesete domov in striktno ločujemo odpadke. Torej na našem dogodku boste srečali naše informatorje, ki vam pomagajo, da pravilno ločite odpadke, ker tudi to v bistvu je včasih še težava, sploh ko govorimo o odhrane umazanih krožnikih in podobno. In vedno ostaja dilema, damo v papir, damo v bio, odgovor je damo v bio. Zanimivo je tudi ta vaš poudarek oziroma odločitev, da festival predstavljate in peljete pod enotno grafično podobo. To terje najbrž kar nekaj premisleka. Ja, ko se primerjamo z drugimi festivali, vidimo, da mnogi v bistvu prepustijo odločitev, kako bodo stojnice okrašene, urejene, to odločitev prepustijo ponudnikom. Mi smo že več let nazaj se odločili, da bomo probali sam izgled poenotiti, predvsem zaradi tega, ker mislimo, da je za obiskovalce to bolj enostavno, bolj razumljivo, torej, da so meniji vedno na isti način predstavljeni, da so cene vedno na isti način komunicirane in na ta način je za obiskovalce torej sama izkušnja lažja, ker se ne ukvarjajo s temi osnovnimi vprašanji, ampak lahko bolj uživajo v tem, zaradi česar so prišli torej v idrijskih žlikrofih. Brez denarja, sredstev, financ takega dogodka ni moč izpeljati. Ni moč, ne. Tukaj smo v bistvu lahko srečni in zadovoljni, da vsa ta leta občina Idrija podpira festival, podpira ga sicer ne v celoti, torej ne v celotnem znesku, več kot polovico sredstev v bistvu sami pridobimo potem na trgu, torej z prodajo, z lastnimi šanki, z neko manjšo pristojbino, ki jo v bistvu vsi ponudniki nam prispevajo. In tukaj vidimo, smo na tej točki, kjer če želimo, da dogodek raste, moramo povečati v bistvu sam proračun festivala, če se primerjamo z drugimi podobnimi festivali, ali pa tudi ne toliko podobnimi, mogoče celo manj odmevnimi, imajo bistveno večje proračune, namreč kot naš. Nam je sicer užitek vse to početi, radi uživamo, ni problema delati z majhnim proračunom, ampak vidimo, da konkurenca, drugi festivali
močno, močno in hitro rastejo. Dogodek ste preselili v Meco, je bilo to modra odločitev? Odločitev za to selitev je v bistvu izhajala iz želje ustreči ali pa spoštovati navodila Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Namreč selitev smo izvedli v času korone. Takrat je bila zahteva večmetrskih razdalj med ponudniki, med obiskovalci in to smo lahko dosegli edino v Meci, kjer je pač res velik odprt prostor. Tisti, ki ste bili na našem dogodku na Hacijevem trgu, se spomnite, da v bistvu je v teh zadnjih letih bilo že kar natrpano. Meca pa ponuja, poleg tega, da ponuja veliko prostora, je to izjemno prizorišče brez avtomobilov, ob reki, ni toliko visoke temperature, kot mogoče bi bila na mestnem trgu ali pa na Hacijevem trgu in res veliko potencijala za rast. Meca je vse to, kar ste rekli, je pa tudi prazen prostor, kjer nimate ne elektrike, ne vode, kup težav pravzaprav. Ja, Meca je odličen prostor, ampak kot ste rekli, brez osnovne infrastrukture. Torej, mi potrebujemo kar precej elektrike, da tak dogodek speljamo. Torej, imamo srečo, da nas še vsa ta leta podpira Elektroprimorska, ki nam posodi svoj agregat, ampak vendar le strošek bencina za tako močen agregat nanese kar precejšen znesek. V sami Meci ni tekoče vode, si jo sposojamo, spet hvala teniškemu klubu Kolektor Idrija, da nam to omogoča. In sanitari prav tako ni, oziroma te sanitarije, ki so žal premajhne za dogodek našega ranga. Ne. Boste kaj apelirali na občino, na krajevno skupnost, da se razmere izboljšajo? Mi smo v navezi z njimi, tudi pozdravljamo vse te načrte, ki so pripravljeni za Meco in omogočajo take festivale, ali pa mogoče vsaj olajšujejo take festivale, ampak bo treba priti k dejanjem. Načrti so v redu, ampak festival rab sanitarije tam ne na papirju. Vsekakor. Zanimivo je to, da žlikrofi tudi povezujejo. Zadnji primer, ko ste se povezali s Severno Italijo, povejte nam kaj več o tem povezovanju. Mi smo vsa leto v bistvu na našem prazniku želeli predstavljati tudi jedi, ki niso idrijski žlikrofi, so jim pa podobne. Tako smo že leta 2017, takrat je Alpsko mesto leta bil Tolmeč iz Italije, takrat smo gostili njihovo ekipo s Kjersonsi. Torej, Kjersons so v bistvu polnjene testenine, na ogled zelo podobne žlikrofom. Imajo pa drugačno polnilo in tudi testo je drugačno. Torej, v bistvu gre za drugo jed, ki malo spominja na idrijske žlikrofe. Mi smo jih leta 2017 in 2018 gostili v Idriji. Letos oziroma lansko leto pa smo se z njimi povezali, da jih promoviramo v te dve jedi, idrijske žlikrofe in Kjersons, promoviramo skupaj. In tukaj želimo izkoristiti ta velik potencial Evropske prestolnice kulture, namreč oči svetovnih medijev bodo naslednje leto uprte v Novo Gorico in Gorico, ki bosta skupaj Evropska prestolnica kulture. In mi mislimo, da so idrijski žlikrofi in Kjersons odlična jed, ki je asocijirana, na kateri ljudje pomislijo, ko pridejo v Novo Gorico in Gorico. Zato bomo v bistvu v tem letu in v naslednjem letu gostovali na več dogodkih v regiji, torej na tej strani meje in na italijanski strani meje, predstavljali te dve jedi in se predvsem povezovali z mediji, povezovali se bomo z kuhari, torej s kuharskimi mojstri, da žlikrofe in kjersoncu vrstijo v svoje menije. Da bomo to lahko dosegli, pa smo v bistvu v procesu nabave prikolice za strežbo hrane, s katero bomo v bistvu potovali po celotni regiji, obiskovali različne dogodke in mogoče nas srečete kje na avtocesti, kje v zali in se takrat pomislite na idrijske žlikrofe. Se pravi, potujoči žlikrofi v prihodnje? Tako, idrijski žlikrofi, ja. Žlikrofi in gledališče, slišim tudi, da povezujete vašo hišo Gizer v Idriji in njeno zgodbo z gledališčem. Tukaj je pa želja v bistvu ustvariti, mi rečemo, gledališko gastronomsko doživetje. Torej v hišo Gizer
v to staro rudarsko hišo med Skirco in Jurčkovo grapo. Želimo unesti gledališko predstavo, ki pa ne bo klasična gledališka predstava, bo gledališka predstava za 10 oseb, kjer igralci strežijo tudi hrano. Torej želja je, da obiskovalci pridejo na predstavo, nekaj dobrega pojejo in na ta način spoznajo življenje pred 100 leti v rudarski hiši. Iz tistega časa ste našli tudi recepte v tej hiši. Kaj se je jedlo in pilo v tistem času v vaši hiši? To je en poseben element v bistvu te zgodbe in te hiše. Namreč, kot rečeno, našli smo ročno napisane zapiske. Gre za recepte, okrog 50 receptov, nekje je datirane 1920 in gre za v bistvu nek vpogled v to, kaj so pred 100 leti, kaj so pred 100 leti jedli idrijski rudarji. In v bistvu je kar presenetljivo, no? Če bomo mogoče vsi predstavo, da je ta hrana bila bogata, monotona, da je bila v bistvu, se vprašujem, da je ta hrana bila monotona in pusta, revna, ta knjigica v bistvu prikazuje, da to ni bilo tako. Notri najdemo recepte za čokoladno juho, mogoče starejše generacije se spomnijo vinske juhe, notri so recimo tudi recepti za žlikrofe polnjene z suhim sadjem, z rižem, z repo, torej res nek drugačen pogled na idrijsko kulinariko, in v tej predstavi, ki jo pripravljamo skupaj z dramatičnim društvom in s malo gledališko šolo gimnazija Jurija Vege, bomo del teh receptov v bistvu tudi skuhali in postregli obiskovalcem. Pred nami je nova izdaja praznika idrijskih žlikrofov z letnico 24. Že veste datum? Ja, v letu 2024 bo dogodek 24. avgusta, torej spet sobota, upamo, da sončna sobota, in seveda bi vse gledalke in gledalce idrijskih novic z veseljem povabil, da se podružijo v naši družbi. Kateri so vaši najboljši žlikrofi? Moji osebni? Da. V bistvu najrajše posežem po klasiki, bakalca. Čeprav sem velik zagovornik teh novih eksperimentov, ampak se mi zdi, da poleg vseh eksperimentov na koncu je le fajn ustrajati pri tistem s tem klasičnem preverjanjem, ker to so že stoletje nazaj vedeli, da je to te pravo. Matej Štravs, direktor zavoda ID20, hvala lepa za vašo energijo, ki jo nesebično razdajete sodelovcem in širše okolici in veliko uspeha vam želim tudi v prihodnje pri organizaciji tega dogodka in seveda čestitke za prejeto nagrado. Najlepša hvala in seveda vabljeni 24. avgusta v Mejco. Vam, spoštovani gledalke in cenjeni gledalci, pa hvala za pozornost in seveda srečno.